Dihanje ohranja raven kisika v krvi in je v mirovanju počasnejše kot pri gibanju. Odrasla oseba lahko ob povečani aktivnosti vdihne celo do 50.000-krat na dan, v mirovanju pa približno 23.000-krat. To pomeni povprečno 16-krat na minuto. Dihanje je povezano tudi s starostjo človeka. Vemo, da malček vdihne pogosteje, povprečno 25-krat na minuto, dojenček pa celo 45-krat na minuto.